v naših razmerah veliko poskusov relativizacije tega preloma in govorice o takovani kontinuiteti, pri kateri Demos nekako pride zraven, nekaj sicer pomeša, ampak skoraj da vse je to že narejeno prej, se je nekako samo zasukalo v zmagoviti finale. Torej, seveda odklanjam tak pogled na zgodovino, v tem smislu tudi nasprotujem očitnem odklonu od duha tistih časov demokracije in dela za celo našo skupnost v smislu že omenjenega odlikovanja gospodu Ertlu, ki nedvomno ni bil simbol in mora postati simbol demokracije. Delo je nekaj drugega, posebno je nekaj drugega in meni je žal, obžalujem, da se z najvišjega mesta države lahko z najvišjim odlikovanjem odlikuje simbol nekih drugih časov. In jaz zdaj ne bom omenjal uspehov, ste dva govornika že naštela, jaz samo delim veselje in ponos na tem, kar nam je uspelo. Seveda me pa zelo zanima drugi del naslova tega panela, kako zdaj oziroma kako naprej, 20 let pozneje. Jaz bi rekel, da smo 20 let pozneje spet v krizi, ki je drugačne narave kot pred 20 leti, ima pa v marsičem vendar tudi podobne elemente, tudi v odgovarjanju na to krizo, kakor pred 20 leti. Takrat je bil naboj, imam vtis močnejši, atmosfera je bila odprta v spremembo. Ljudje so vedeli, da bo treba za to tudi nekaj žrtvovati. Jaz danes take atmosfere ne vidim, tudi ne vidim take enotnosti. Zlasti ne, ko gre za ključne zakone oziroma projekte, ki bi bilo treba kot odgovor na nove izzive za Slovenijo opraviti. Pa ne bi raz detaljiral na temo vladne enotnosti oziroma neenotnosti. In v tem smislu moram seveda povedati nekaj tudi o gospodarstvu oziroma o gospodarski politiki. Glejte, takrat smo pred 20 leti jasno rekli, da hočemo socialno tržno gospodarstvo tudi z močno okoljevarstveno komponento v smislu najboljše evropske prakse. 20 let pozneje trdim, da imamo še vedno močne elemente dogovorne ekonomije, imamo veliko divjega kapitalizma, imamo dobesedno obsedenost z lastnino, ta obsedenost je močnejša kot volja po kvalitetnem upravljanju lastnine, zato imamo tudi probleme z bančnim oziroma finančnim sistemom. Teče že nekaj časa, več milijarda tiha sanacija banke, enkrat smo že sanirali banke, vemo kako, tudi s kakšnim uspehom. Zdaj pa ne vidim temu dogajanju konca in tudi ne vem, kaj vse iz davkoplačevalskih žepov dejansko financiramo oziroma saniramo. Bojim se, da tudi plasmaje na jug, naše gospodarstvo se je masovno obrnilo nazaj v jugovzhodno smer, pred 20 leti pa se je močno obrnilo proti zahodu in čim bolj se jih bo obrnil proti zahodu, tem bolj se je prestrukturiral in uspel uveljavljati tudi standarde, poslovne standarde, ki veljajo na zahodu. Meni je žal, da je ta napetost, ta tonus, ta trend nekoliko zmanjšan. Bom uporabil blago besedo. Ne bi rad, da bi zaradi napačne strategije tako nadebelo sanirali naš bančni sistem. In ponavljam tudi tukaj, mi nimamo samo vplivov globalne finančne krize, ki jih čutimo v Sloveniji, mi imamo tudi močne vire, močne domače vire za to krizo. Jaz sem vesel podatkov, ki jih je predsednik vlade podal, vendar potem, kako primerjam razne kazalce, bi rekel, da je Slovenija stala že precej višje, kot stoji danes. In mislim, da bo ena od nalog slovenske politike v bodoče, da Slovenijo spet spravi v trend in v dinamiko, ki jo bo vrnil na tiste tirnice, na katerih je kot napredujoča država
ne samo med novimi državami članicami, že bila. Jaz vem, da je kriza, da ni enostavno, vem, da ni enostavno urejati širše koalicije. Vem pa, da padamo, oziroma da smo padali hitreje, kot je padal v času te krize marsikdo drug v Evropski zvezi. Sem vesel, da je že kolega Rupel omenil odnos do preteklosti. Moram reči, da bom to povezal z včerajšnjo izkušnjo v Evropskem parlamentu. Včeraj smo poslušali naše poljske kolege, tudi naše nemške kolege, ki so brali, ob tem, ko smo mi spoštljivo ostali, imena vseh umrlih v nesreči pri Smolensku. Jaz sem se ob tem spomnil, kaj mi je pravil, nedaleč v tu stran, spomladi 90, prvi predsednik španske vlade, Rolfo Suárez, ki je rekel, ko boste zmagali, bodite pozorni na spravo. In mi je povedal, kako so delali v Španiji, ki je rekel, stali smo levi in desni, nekdani nasprotniki, skupaj, od enega do drugega masovnega grobišča smo se pomikali, ni bilo govorov, poslušali smo tiho spisek teh, ki so tam počinali. Tako so naredili Španci. O resoluciji ne bom govoril, da že je ustrezno omenjeno. Pri nas tega spiska umrli še nismo prebrali, ker ga tudi nimamo. Naši svojci, toliko let po drugi svetovni vojni in 20 let po vzpostavitvi demokracije in samostojnosti, še ne vemo, kje so naši pokojni. Jaz tega ne bi imel kot politiko, tukaj smo padli na osnovah, na bontonu, na pieteti. In v tej zvezi bom rekel tudi to, mi nismo samo različni, tako kot je različna Evropa in smo različni vsi veseli. Mi smo razdeljeni. Razdeljeni kar naprej zaradi istega kriterija ali pa da ne rečem zaradi istega interesa. In jaz bom rekel, ne moramo imeti Združene Evrope, biti ponosen na Združeno Evropo in nas prispevek pri tem in imeti ob tem razdeljeno Slovenijo. Tudi zato, ker nam to jemlje energije za tisto, kar bi bo treba za nas in za našo prihodnost narediti. Še posebej ob tem, kako močno se dogaja zadolževanje, oziroma rast javnega dolga in napredek proračunskega primanjkljaja. Takih številk nekoč nismo imeli. In ko govorimo o zgodovinskem spominu in različnosti in razdeljenosti, moram še enkrat reči, da naša tranzicija ni dokončana. In ne bo dokončana, dokler ne bomo razlikovali natančno, kaj je napaka in kaj je zločin, kaj je resnicoljubnost in kaj je revanšizem. Pa še malo se kaj drugega bi lahko v tem smislu navedel. Bom prišel počasih k koncu. Ne samo te dni, že kar nekaj časa, me različni ljudje sprašujejo, ne samo mene in tudi ne samo tu sedečih, ali se bo še kdaj zgodil Demos. Jaz sem prepričan, da se bo, tudi če se ne bo imenoval tako. Demos se v Sloveniji mora zgoditi pod takim ali drugačnim imenom, ker potrebujemo drugačno Slovenijo in sem prepričan, da smo je sposobni. Ne moramo obnavljati struktur Demosa, čeprav nas še nekaj živi iz tistih časov. Lahko pa se tudi mlada generacija navdihuje v tistem, iz česar je Demos zrastel, iz česar je opravil svoje zgodovinsko poslanstvo. Ta navdih Demosa, ki ga je vodil Pučnik in v katerem smo sodelovali z vsem srcem, ta ni izčrpan. In še enkrat bom rekel, tisto, kar je hotel narediti in je tudi naredil Demos, je naredil za vso Slovenijo. Ne za eno elito, ne za nek lobby, ne za neko politično grupacijo, ne za neko